Božja beseda je svetilka mojim nogam, luč moje stezi, pravi svetopismo. Zato velikokrat berimo svetopismo, ki nas bo v dneh teme in izgubljenosti vodilo tja, kamor moramo priti. Zmeri ne bo lahko in ne zmeri gladka pot, vedno pa nas bo pripeljalo bliže Gospodu in drug drugemu. Zato berimo svetopismo.